Hej, hej! Jsem Barbara, jen dobrodošli na mojem kanálu. Dnes si mám za tebe připraven zpět a malo bude konkrétní video. I sicer reagírala bom na vaše domnívy. To jsem že posněla jenkrát prej lani. Tisti video bom linkala spodaj. Zna se zgodi, da se mogoče katere domneve ponovijo tudi danes. Nisem šla tak specifično skozi, da bi primerjala, torej, če sem na to že reagirala ali ne. Ampak ja, je kar nekaj drugačnih, je kar nekaj novih, tako da mislim, da bo vseeno zanimivo. Torej, na Instagramu sem vam postavila tisto okence za vprašanja. Notri ste mi napisali raznorazne domneve in najboljše, da kar začnemo z videom. Ok, začela bom od spodaj in ja. Ok, torej prva domneva. Vedno si vesela, ko prideš domov v Slovenijo. Ja, sem vesela. Vsakeč, ko se vrnem domov, ponavadi pridem domov s kakim namenom. Recimo na zadnje, ko sem bila doma, je mami ravno praznovala rojstni dan. Predtem so bili novoletni prazniki, tako da vedno se mi nekaj dogaja, ko sem v Sloveniji. Naslednja domneva. Domnevam, da si zelo odgovorna. Jaz bi sama za sebe rekla, da sem kar odgovorna, pač ne delam nekih stvari, ki bi bile nevarne, nelegalne, kakorkoli. In pač tudi recimo, kar se tiče faksa, dela, vsega tega, sem kar odgovorna oseba. Naslednja domneva. Na Instagramu si drugačna kot v življenju nasploh. Ne. Ker če grete skozi moj Instagram, pač fotke, vidite prvo kot prvo, da niso ravno neke photoshopirane. Pač edina stvar, ki jo uporabljam na fotkah, so preseti, to pa je pač v bistvu spreminjanje barv in pa svetlobe, teda ja. In pa tudi drugače, da mislim, da 90% fotk se smejem in tak tudi sem v resničnem življenju, pač res redko sem resna, mirna, tečna, kakorkoli, vedno sem nasmejana. In ja, tudi, ne vem, ne pretvarjam se na Instagramu ali pač kakorkoli, da ne. Nisem drugačna. Če bi zadela na loteriji, bi najprej donirala zavetišču. Najprej verjetno ne. Bi sigurno nek delež dala nekim zavetiščem, predvsem za kuške, tudi za kake divje živali, torej ne vem, kjer zadržujejo kake volkce ali pa kaj takega. Verjetno pa ne bi bila to moja prva skrb, ki bi naredila. Najprej bi sigurno poskrbela za družino, za sebe, prijatelje, potem pa pač vse ostalo. Ne maraš kratkih oziroma neurejenih nohtov. Ta domneva bi držala tak par let nazaj, ker sem vedno imela tiste gel nohte. Zdaj pa imam že, v bistvu odkar sem se preselila v Amsterdam, torej vsaj leto pa pol, pač nimam gela. So sicer malo manj urejeni, kot bi si želela, ampak pač ja, me pa ne motijo kratki oziroma neurejeni nohti. Raje imaš slano kot sladko. Ne drži, obožujem sladko. Čokolada je tak ena izmed mojih najljubših stvari na svetu. Trenutno imamo z mojo špelo, ste že bili na mojem kanalu, challenge, torej 14 dni brez sladkega, teda bomo videli, kako bo to uspelo. Ampak ja, pač obožujem sladko in slano, ampak če bi morala izbrati eno izmed tega, bi izbrala sladko. V prihodnosti se želiš vrniti v Slovenijo. Bolj ne kot ja, tukaj mi je res všeč, sicer bi mogoče šla še kam drugam po svetu, tudi London mi je zelo všeč, oziroma te nasplošno angliško govoreče države, ali pa mogoče kam bolj na toplo, kakšna Španija, kaj takega. Mogoče se kdaj vrnem v Slovenijo, ampak ja, nisem pa 100%. Ok, naslednja domneva se kar nekajkrat ponovi in sicer si zelo sramežljiva oseba. Ja, sem zelo sramežljiva oseba, ampak nekak dokler ne poznam človeka oziroma če sem v neki novi skupini ljudi ali pa recimo, da sem v razredu ali pa kaj takega. Potem, ko pa te spoznam pa vse skupaj, pa sem kar sproščena in ok, no. Domnevam, da se dobro počutiš v svojem telesu. Tak. S tem imam probleme, mislim, da že skoraj celo življenje. Pač se mi zdi, da imamo skoraj vsi s tem probleme. Pa ne bi smeli imeti, ampak pač nas družba in ta socialna omrežja in vse skupaj uči o neki popolni postavi oziroma kak bi človek moral izgledati. V bistvu pa se sploh ne zavedamo, koliko nekega photoshopa je tu zadaj in pač, da ni vse tako kot je na Instagramu, tako kot so ti modeli. In ja,
pač hvala, to tudi na mene vpliva, ker ravno tako kot vi uporabljam social media in pač vidim tam neke lepe punce v nekih kopalkah in ne vem kaj in sem tak, joj, zakaj pa jaz nisem taka in pol grem na fitness in še kar nisem tak, ampak ja, nekako delam na tem, da pač vse sprejemam tako kot sem. Nimamo vsi iste genetike, ne moramo vsi isto zgledati in pač ko prideš do tega spoznanja enkrat, pol se mi zdi, da se začneš boljše počutiti v svojem telesu. Ok, wow, naslednja je zelo zanimiva. Mislim, da zelo dosti zaslužiš z YouTube-om. Jaz z YouTube-om nisem zaslužila še niti centa iskreno, zaradi tega, ker tudi ta AdSense, ali kaj je, ko pač vam meče gor reklame, od tega dobiš komaj, ko dosežeš nekje, mislim, na 70 evrov oziroma 70 dolarjev, nekak tak. Jaz pa tega pač še nisem dosegla, ker ni dovolj ogledal. Tako da ne, z YouTube-om ne zaslužim nič, to je čist moj hobi, to delam zato, ker mi je fajn. Domnevam, da si iz glasbene družine. Bolj ne kot ja, pač ati je nekoč nekdaj igral klarinet, če se prav spomnim. Mami zelo rada poje, ampak nismo pa neka ful glasbena družina. Tudi jaz ne igram nobenega inštrumenta, pojem sicer ful rada, ampak nimam nekega ful posluha, teda ne. Nismo glasbena družina. Mislim, da zelo rada bereš, še posebej romantične knjige. Prvi del drži, zelo rada berem in veliko berem. Drugi del pa ne. Ne maram romantičnih knjig. Teh preberem najmanj oziroma skoraj nič. Največ berem neke take motivacijske knjige ali pa karkoli najdem o glasbeni industriji. Domnevam, da si bila odličnjakinja v šoli. Ja, v osnovni šoli sem bila vsa leta odlična. V srednji šoli pa ne več, tam sem bila pa prav dobra. Domnevam, da rada gledaš grozivke. Ne, pač sem zelo plašna oseba in takoj, ko gledam neko grozljivko, pol ne morem spati cel teden, tak da jih raje ne gledam. Že od otroštva si jedla zelo zdravo kot zdaj in si bila že prej tako fit. Ne, niti najmanj. Probala bom najti kako fotko, da vidite, kako sem izgledala, ko sem bila mala. Bom dala gor, če mi uspe najti. Ampak na kratko povedano, sem bila taki mali pujsek. Ful sem nezdravo jedla, ful nisem marala zelenjave. In pač tudi doma nismo neke ful delali na tem, ker sem bila malo trmasta. Teda sem večino jedla, ne vem, nakce iz McDonald'sa, pa ostalo to cvrtje. In ja, lahko si predstavljate, da ni bilo to najbolj. Če bi bila lahko katerakoli žival, bi bila nekaj majhnega. Ne. Že itak sem zdaj zelo majhna, teda si ne bi želela biti pol še nekaj manjšega. Bila bi volk, ker jih obožujem, ali pa tiger, ali pa ptič, ker pač letijo in lahko greš vse posod. Teda nekaj od tega. Domnevam, da imaš raje oblačila kot make-up. Definitivno. Make-upa ne uporabljam skoraj nič. Recimo zdaj sem malo namazana, ampak sem namazana po enem ali dveh tednih. Pač res ful redko se mažem in zaradi tega tudi nimam neke fulosti make-upa doma. Čeprav mi je ful všeč, pač ful rada gledam make-up, ne pa ga uporabljam. Oblačila pa ja, itak. Obožujem, predvsem čevlje. Domnevam, da si ful zadržana v skupini več ljudi. Ja, to sem približno že prej odgovorila, torej na začetku sem bolj sramežljiva in bolj zadržana. Ko pa nekak te ljudi spoznam, pa se sprostim, pa pač nisem več zadržana. Domnevam, da si edinka. Ja, edinka sem bila do svojega 11. leta, mislim da, tu nekje. Zdaj imam pa dva polbratca in pol sestrico, tako da nisem več edinka. Domnevam, da si zelo hitro šla živeti na svoje. Ja, kar hitro. Pač od doma sem šla pri 18. Prav pač na svoje pa sem potem pri 19. 20. Tu nekje. Na Nizozemsko si se preselila zaradi šolanja. Ja, to je nekako tak splošno znano dejstvo meni, če me že nekaj časa spremljate. Torej ja, sem se preselila zaradi tega, ker sem šla sem na faks. Ne zaradi česa drugega, ampak mi je ful všeč in pač ja, mislim, da bom tukaj tudi ostala. Domnevam, da imaš ful make-upa. Ne, to sem odgovorila že prej, make-upa nimam skoraj nič, ful ga ne uporabljam. Pač imam ravno toliko, da se lahko namažem in to je to. In še zadnja domneva, domnevam, da imaš zelo rada psa, ja, obožujem jih.
Tukaj sem tudi sprehajal psov, tako da zelo dosti časa preživim s kuški. Jih konstantno objavljam na svojem Instagramu, tako da če vas zanimajo kuški, me lahko sledite še tam. In ja, definitivno imam rada kuške. In to je to. To so bile vse domneve. Če imaš še kakršnekoli druge domneve oziroma vprašanja, mi jih lahko pustiš spodaj pod komentarji. Z veseljem jih preberem in odgovorim na njih. Če imaš še kakršnekoli druge predloge oziroma želje za videe, bom zelo, zelo vesela, če mi jih pustiš spodaj, da pač dobim malo idejo o tem, kaj si želite vi videti na mojem kanalu. Če ti je bil video všeč, ga ne pozabi všečkati in se naročiti na moj kanal spodaj. Spremljaš pa me lahko tudi na Instagramu, bom dala sem svoj username. In to je to, pa se vidimo prihodnjič. Adijo!